Karim Al-Saleh. Drži, je. Dobrodošel v Moravček. Ja, hvala za vabilo. Lepo, da si me podučil, kako naglasiti. Ker če bi rekel Karim, pa bi čudo ni spadal, ne? Karim je pa prav, ne? Ja, sicer nisem toliko občutljiv, ker dostkrat pač v Sloveniji nekako Karim naglasijo. Ja, se zato. Pa se skozi življenje navadil, čeprav zdaj zadnje čase, ker si upam tudi reči, le Karim, je pa res čist prav. Ne? Tako da, Ja. Iz Rijeke, ne? Rojen, ja. Rojen, v Reki, živel v Opatiji prvih 6-7 let, ja. Tako da. Ampak ime in priimek pa nista najbolj hrvaška, ne? Ne. A lahko še to malo razložiš, za šta? Z veseljem, ja. Oče je iz Sirije, on je Siric iz arabskega sveta, tako da on je nekje mislim da, pri 18 letih z ruzakom iz Sirije šel mislim da proti Franciji, ko sva se pogovarjala, sem se pa pol v Jugoslaviji pa ustavil. Tako da njegova želja je bila po končani gimnaziji, da bi študiral medicino, bolj natančno je hotel študirati kirurgijo, srčno kirurgijo, pa se je pa ustavil v Reki, za eno daljše obdobje vmes je tudi Makedonija, pa tako po Jugoslaviji. Sem pa najdel življenje na Hrvaškem, v Reki, kjer je študiral prvo medicino, kirurgijo, pa je videl, da mu ne odgovarja, ta operativni, v bistvu praktični del ga ni prenesel. Pa se je odločil za fizioterapijo. Na Reki je pol študiral višjo fizioterapijo, tam je pa spoznal mamo. Tako da. Imaš kakšnega brata? Imam starejšega brata, ja, pa mlajšo sestro, tako da smo trije v družini. Jaz sem ta sreden. Okay. Dobiš vse od zgoraj do spodaj. Eno izkušnjo z tega, tako da iz obeh perspektiv nekako gledam. Ja. Hvala ti za tale intro, za tole razlago. Zdaj pa za tiste, ki Karima ne poznate. Karim je učitelj joge, specialist za mobilnost telesa, organsko gibanje, manualno, kinetično obravnavo, biomehaniko in terapevtski maser si tudi. Tako, drži. V mentorskem procesu uporablja raznolike somatske, čutno-gibalne, manualne, energijske in pogovorne pristope. Zdaj se bova dotaknila, kaj te termini sploh pomenijo in tako naprej. Ampak ti si z vsem tem uspešno razrešil tudi svoja številna kronična stanja, telesa in psihe v preteklosti. Pa šla pol tudi čez to. V ospredju tvojega dela je pa usklajevanje zavestnega, podzavestnega ter telesnega nivoja gibanja. Alright. Zdaj pa najbolj da začnejo na začetku, da greva čez vse te tvoje preizkušnje, skozi katere si mogel iti kot otrok, pa tudi pol kasneje, pa si kar vzem čas, pa nam malo povej, kako je izgledala ta tvoja, kako so izgledala tvoja otroška leta, kako si se soočil z vsemi svojimi tegobami, kje si najdel rešitve, kako si se vsega skupaj lotil, ali pa ste se lotili verjetno kot familija. Ja, sva že nekako začela z tega, iz zgodovine sva pristopila, očitno bo ta pot današnja iz preteklosti do sedanjosti, kako se je stvar razpletla, da sem danes tukaj zdaj pri tebi. Tako da oče iz Sirije, prišel na Hrvaško, spoznal mamo, vsak ima svojo preteklost, tako da zdaj iz te dobe odraslosti malo bolj reflektivno gledam na tisto obdobje, pa je drugače, lažje pogledati za nazaj, pa tudi za nazaj, še v prednike. Tako da oče je imel kar konkretno preteklost v Siriji, tako, lahko bi rekel, kaotično, pa tudi mama je svoj kaos pripeljala iz svoje zgodovine z Hrvaške, tako da sta se pol ona dva srečala v njunem odnosu, s katerega smo pol nastali mi 3 otroci. Tako da mogoče je tudi tukaj en tak
tak temelje, ne, za to, kako se bo pol tudi nosečništvo razvilo, pa v kakšno okolje sploh mi kot pol oseba ali pa kot organizem, no, pridemo na svet. Tako da, ko sem za nazaj se pogovarjal pa reflektiral stvari, je bilo kar nosečništvo dosti kaotično. Pri mami, ko sem bil jaz v njenem trebuhu, tako, tudi ko sem prišel na svet, se stvari niso glih čist primerno razreševale, sploh v njunem odnosu pa v okolju, v katerem sem se takrat razvil, in te pritiske takrat otrok, ne, sploh, ki še nima nekega oklepa, ko je še zelo prepusten, vse pride noter, ne, se pač otrok na te stvari mora odzivati na svoj način, ne. Tako da so zelo hitro pri meni začele nastajati težave. Tako da že to, da sem bil že se o tem tudi pišem v svoji zgodbi na spletni strani, sem bil že kot otrok alergičen se pravi, se nisem dojil, no. Že nekje zelo zgodaj, pri 3-4 mesecih se mi je uprlo materino mleko, tako da so morali iskati alternative v pač mleko v prahu, tako da že tukaj je bila neka kompenzacija, bi človek lahko rekel, pa nek konflikt, ne, tudi med mano pa med mamo, ne, v tem kontekstu. In pol se je že zelo zgodaj tudi razvila astma, tako da je bilo ful enih alergičnih reakcij, astmatičnih napadov, dušenja. Tako da dejansko zdaj, ko sva se pogovarjala ali pa ko sem bral vprašanje, je tisto, kako sem takrat to doživljal, je težko reči, ne, takrat se pač prilagajaš, ne, takrat si po moje v onemu fight or flight modu in pač delaš tisto, kar je treba, da preživiš, tako da takrat nisi v tej, pa tudi takrat sem bil par mesecev star, težko, takrat še ni racionalnosti, ampak je pač sam manevriranje skozi vse te energije pa skozi vse te težke stvari. In pač ja, otrok išče rešitev, kako preživeti. In mislim, da je tudi, ali pa tako čutim, ali pa tako razumem, da je ta način dušenja, ne, stiskanja je bil tudi en način inteligentnega, pač notranja telesna inteligenca se je na to okolje pač tako morala odzvati, bolj, da se dušim, da se stiskam, da se zapiram, zato da lažje grem skozi to, ne, da psiha tudi lažje preživi v tem kontekstu, ne, in pač tudi pri nekje enemu letu pa še nekaj je bila diagnoza tudi Hashimota, ta kronično vnetje ščitnice, tako da kakorkoli obrnemo, vse ventile je moj organizem moral začeti zapirati, zato da se na nek način tudi zavaroval pred vsemi temi pritiski, ki so bili v tistem okolju, v katerem sem odraščal, no, tako bi danes razumel to fazo. Tako da ja, takrat itak ne veš, kaj doživljaš, ampak sam prebrodiš in bolnišnice in dušenje in to pač gre skozi. Pač preživiš ali pa ne, ne. In zdaj, ko za nazaj gledam, je bilo pa vsekakor verjetno tistemu, ki je to doživljal, oziroma meni, ki sem to takrat doživljal, zelo neprijetno, ne, pa težko. Ampak očitno je bil en del mene tako močen, da je pač lahko tudi dal skozi, da je življenje obstalo, ne. Tako da mama pa ja, je iskala rešitve, no, sicer takrat se niso glih iskale take rešitve, kakor jih zdaj danes so bolj trendovske rešitve, da tudi iščemo vzrok, da gremo malo globje, da je malo bolj psihološko, pa kakšni so odnosi, kakšno je okolje, veliko vemo o epigenetiki, o vplivu okolja, čustev, partnerskega odnosa, o tem se veliko več danes govori, no, pa takrat, vsaj v naši družini, tega zavedanja, tega znanja ni bilo, vsaj ne na tem nivoju, da bi se pol na tej ravni tudi kaj konkretnega spremenili. Tako da je mama iskala še zmeraj pa načine, kako pomagati, ko vidi, da otrok ni dober, ne, da se duši, da trpi, ne, saj vsaka mama nekako not čuti, ja, kva pa je, ne, nekaj ne štima, ne. Čeprav, seveda, tudi zdaj kot starš vidim, da če otroku nekaj ne štima, ponovadi tukaj nekaj ni dobro, ali pa pač med nama s partnerko nekaj ne štima. Tako da
takrat je pač, so se pa bolj iskale eksterne stvari, ne. Kako otroku pomagati, da bo on boljš, ne pa to, kako se pomagati, da bo na koncu otrok boljš, ne. Ampak ne glede na vse je pač tudi ta intuicija mame očitno bila dovolj dobra, da je nekako najdla te zunanje stvari in ena od teh je bilo gibanje, ne. Mama je nekako čutila, da če bo me dala v neko gibanje, v neko aktivnost, da bi mi znali to pomagati, in dejansko tudi kratkoročno je vsekakor bila to dobra rešitev. Prvo je bila to gimnastika, pa v bistvu prvo je bilo plavanje, pa je bila gimnastika, to je že nekje pri 4, 5, 6 letih, ne. Je zelo hitro videla, ja. Nekam je treba dati tega otroka, ker sem tudi imel zelo tak hiperaktiven način delovanja, no. Danes bi rekli temu ADHD otrok. Tako da nemeren, nestrpen, povsod bi bil razpršen, močna volja, vse bomo premagali, vse bomo zrihtali, ne. Nikoli se ustaviti, nikoli počivati, tako da je videla, zdaj, če pa zdaj to energijo damo v eno stvar, ne, bo pa mogoče, vsaj tako si predstavljam, da je mama razmišljala, ne. Vsaj jaz sem tudi tako doživljal od znotraj. In pol pač pomaga plavanje, pomaga gimnastika, da so se alergije umirile, pa da ni bilo več toliko, ali pa da je bilo zelo minimalno, no. Tudi ona pumpica, Ventolin, je pol več v eni točki niti nisem rabil uporabljati, sem jo sam rabil imeti pri sebi za vsak slučaj, ampak sem videl, da skozi šport se je to razpršilo, ne. Zdaj, ker če recimo zdaj še grem iz te refleksije, ne, v to, v bistvu, če gledaš, otrok je napol prepusten, je zelo prepusten, no, veliko bolj kot odrasel. In kaj otrok naredi, v bistvu posrka tisto neko energijo, ki jo ima mama v sebi, ki jo ima oče v sebi, ki jo ima tisto okolje v sebi, ne, jo posrkaš nase, pa imaš pa v sebi ogromen pritisk, ne, ogromen potenciala in s tem pa ne veš, kva bi, ne. In pol te ta potencial, ker kot otrok pa nimaš racionalnosti, zrelosti, da bi s temi potenciali znal dobro delati, ne. Starši pa očitno niso tudi imeli dovolj ali zrelosti ali znanja, da bi s temi potenciali znali med sabo se uravnavati, pa nekako primerno komunicirati. V bistvu te ta pol potencial začne dejansko uničevati, ne. Zdaj, če ta potencial imaš nek kanal, ne, nek ventil, nek filter, kjer lahko to sprostiš, pol je vsaj kratkoročno ti bo vsaj malo boljše, ne. In to je bil pri meni šport, sam problem je ta, da če ti imaš ventil, kjer to sprostiš, ne, se pa vrneš nazaj v isto okolje, kjer je še spet isti pritisk, ista energija, boš tam spet dobil določen pritisk, določena čustva, določeno energijo, ker se problemi v okolju ne rešujejo, je pritisk podoben, ne, je simpatično stanje lahko konstantno, pa primanjkuje pa parasimpatikusa, primanjkuje te sproščenosti na koncu, ne. In pol imaš ti ta simpatikus, če ga doma noben ne zna pomiriti, pa ga pa šport na nek način pomerja. Sem pa nastane problem, tako da postane to edini način, edini kanal, kjer ti znaš svoja čustva dejansko sprostiti, ne. In pol iz tega, da ta rešitev, ki je bila na začetku lahko zelo dobra, ne, neko gibanje, nek šport, bolj se počutiš, bolj se sprostiš, spraznaš malo ta vir energije, postane to v bistvu način, to ni več pol, ne postane več zdrava uporaba tega športa, ne, ampak to začne biti že nek destruktiven način, v bistvu ni več uporaba, ampak postane to, da šport začnemo dejansko zlorabljati, ne. In če pa imaš pol sam šport kot za način, kako bi reševal svoje čustvene probleme, ne vem, ker pa v družini pa ti niso pokazali zgledom, kako se čustva še lahko drugače, ne vem, z neko komunikacijo, zdravim pogovorom, z iskrenostjo, s pristnostjo. Če se tega nisem mogel naučiti doma, pa tudi nimaš tega v svojem programu, bi človek lahko rekel, ne. In če si skozi življenje izkušal, da je edini način, da se vsaj malo razbremeni šport, pa pač je to v programu edina tvoja rešitev, kako se razbremeniti, ne, kako se malo si olajšati.
In pol nekje do, ne vem, 14, 15, 16 leta je ta ventil zelo super funkcioniral, ali pa celo do 17 leta, in sem ta vir energije, ki sem ga doma nase vzel, sem ga zelo dobro znal transformirati v uspeh. Da sem bil izjemen, ne vem, košarkaš v osnovni šoli, vedno med najboljšimi, za Olimpijo igral, skozi bil prvi strelec ali pa večinoma, ne, državni prvaki, skozi drive, ne, po treningu še, ne vem, na igrišče za 4 ure metati na koš. Tako da res veliko tega, pol, ne vem, fuzbal po osnovni šoli, ko se v košarki ni šlo, je bil nogomet. Si sam presedlal na zelenice. Pa tam, ne. Pa tam pa ona. Punim. Pa po eni točki neha delovati, se pravi, načeloma astme bilo manj, pa alergij manj, čeprav so se ponavljale na eni blažji ravni, ne. Ni se to nikoli čisto razrešilo pri vzroku, zato je tam spodaj to skozi malo spal, ne. Hiberniral. Tako, sem se pa spremenilo to iz astme, pa iz močnih astem, pa alergij iz otroštva, se je pa to začelo v drugo stanje spreminjati, se pravi v stanje močnih bolečin v križu, v levem kolku, v preponi, v levi nogi, v levi rami, tako da se je začela zelo močno kazati fizična bolečina, ne, tako da se me je začel telo pol ustavljati, ne, bremzati pri tem, da to, kar počnem, ta rešitev, ki mi je pomagala do 16, 17 leta, ne, mi pol na eni točki je očitno na druge načine se začela izražati in tako. To zelo konkretno. Ne. Da. Tako da mogoče bi se kle tudi jaz, da nam predolg, ne, če si hotel meskaj še. Ne, to sam hvala lepa, da si tako nastavil zadevo, pa da si malo bolj poglobljeno razložil. Jaz bi kar kle še ustal v tem športnem delu. Ne? Ti zdaj to obravnavaš za nazaj, so ti stvari jasne. Ne? Takrat nisem le. Zdaj verjetno takrat je bilo pač logično, košarka ne, gremo v fuzbal na polno, se začnejo težave, si rekel, odražati fizično na telesu. Ne? Tako da kar kle še malo stanva, no? Kako si se pol ti takrat počutil v tem stanju. Mogoče tudi ta prehod. Ne? Mislim, jaz sem bil dober in v košarki, v nogometu in oba sem v eni točki sem oboje naenkrat začel trenirati. Ne? 2 treninga na dan, na košarko pa na fuzbal. Pa grdo rečem, psihopatsko. Ne? Sem takrat pač, ljudje so to pohvalili, lega tega. Ne? Si dobil še dodatni motiv. Še bus, ne? Pa gole tam, koše tam, pa doma malo bolj veseli, pa lega, nov Messi, nov Jordan in dobiš pozitiven feedback, pa rečeš, dajmo še kaj, ne. In pol sem bil razcepu, oboje, tam po osnovni šoli oboje bom težko pelil, ne. Pol se moraš v eni točki za specializacijo odločiti, ne. In težka odločitev je bila, ker sem bil oboje dober, tam me prost trener, da je ostan na košarki, on me prost ostan na fuzbalu, pa sem pa rekel, velikost moja ni glih primerna košarkašu, tudi starši moji so pač niže rasti. Sem rekel, verjetnost, da bom v nogometu bolj uspešen je večja, ne, in pol se je pač nekako ta dvom v košarki zaradi višine je postal precej visok, pogum, da nadaljujem v nogometu je bil pa vedno večji, ne, tako da sem pol odločil se košarko prekiniti, stopiti na nogometno pot, pa sem šel pa tam naprej, ne. Pa pač prvo v nižje ligaških klubih, pa v vedno višje ligaške klube, na koncu sem takrat igral za Faktor, to je bivši nogometni klub Interblok, mislim, da se iz tega še pol Bravo razvil, ne vem, tukaj so bile ene take, skozi ene spremembe imen, tako da sem že jaz malo pozabil, ko se je toliko spremenilo, ampak takrat je bil nogometni klub Faktor, prva liga U16, to smo bili kadeti, takrat smo bili državni prvaki in takrat so se začele prve poškodbe, no, nekje v tej fazi, so se prvič začele tako v aduktorju pojavljati take bolečine, neprijetnosti, ki so me začele bremzati, ne. Kakšno je to bilo obdobje, zame zelo neprijetno, naporno, ker je edino, kar sem res hotel takrat delati in kar me nekako
takrat poln ali je bil fuzbal. Ne. Šola me ni toliko zanimala, sem jo pač delal samo zato, ker sem jo moral. Šport mi je bil pa to res hočem biti, ne, fuzbaler. To je bila takrat čist notranji nek zagon, ne. In pol, ko se začnejo poškodbe, se začne polno, kva pa zdaj, ne? Zdaj ne morem tega špilati, ne morem iti na trening, ne morem iti na tekmo, ko so bile... To si pa pol že sredine srednje šole, oziroma tam 16-17. Ja, okay. Na 17. Polnoletnosti. Tako, drži glihun precep, skadet mladinc, član, ne? Najbolj pomembno obdobje za športnika, nek ta prehod. Takrat se mi pa začnejo glih te poškodbe, ne? In moj način je bil pol, ker trma sem bil preveč, ne, volja je bila ful močna, neka notranja potreba potem, da bi bil uspešen športnik, je bil prevelika, če zdaj iz te perspektive gledam. Tako da seveda probavaš masaže, fiziater, fizioterapeut, ortoped, foter, fizioterapeut, ne, pa maser, bioenergetik, oziroma kiropraktik. Vse te stvari on tudi počel, tudi on je ima še zmer to dela, ne, imel je pa svoj salon v BTC-ju, tako da on je bil stručko na tem področju, tudi on je probal vse živo pomagati, ne, kolikor je pač znal, sem ponovadi tam, kjer je nastal problem, ne, ponovadi so vzroki vsaj zdaj jaz tako dojemam, ko to raziskujem področje, ker veliko, ne. Ja, seveda, ti govoriš zdaj stvari za nazaj, s tem znanjem. Tako, in je to težko pa tudi ločiti, ne. Ampak oče takrat ni izgledal, ne, da je zdaj vzrok pa tam, ne, in ti na eni ravni ti oče hoče pomagati, ne, sam ti pa ne more, ne, ker ne moreš, da ti on zdaj, ne vem, sprošča nek pritisk, ker ti ga na eni ravni pa tudi glih to domače okolje pa v bistvu ustvarja, ne. In je neka blokada, ne more ti pomagati, sploh ne dolgoročno. Pa iščeš, ne, fizioterapeut, fiziater, maseri, ortopedi, vse živo, no, vse, kar se je dal po tej uradni medicini, vse sem sprobal, nič ni deloval. Pa pa že malo, vse sem probal, nič ne gre, pa je bilo pa eno obdobje naklofenov, ne, pač 2 naklofena na dan, ti ne čutiš bolečine, trening lahko delaš, ne, tekmo lahko delaš, in je bila to moja rešitev, ne, da sem lahko zgural neko obdobje, ne, sam, koliko je pa to pametno, takrat je zame bilo pametno, ne, ker sem lahko šel na tekmo, danes pa tega nikoli več ne bi naredil, ne, iz te perspektive. Tako da z naklofeni sem bolj ko ne, sam še bolj potlačil bolečino, še več energije not zgostil v telo. Na nek način si kupil nekaj časa, da sem še malo lahko brcal žogo, pa zabil gole, pa bil dober. Sam pa so bila pa vsako opozorilo iz telesa je bil pa pol vedno močnejše, ne, vedno večji glas, vedno bolj boli, vedno bolj te vstal. Tudi pol, ko sem prišel, če greva na 18-19, na ta prehod iz mladincev v članov, je pol tudi prišla, po mojem mnenju, ne naključno, tudi glih pred temi pripravami, ko so bila samo 2 mladinca zbrana, da oddelava priprave z člani, ne, da pol se vidi, a bi šli naprej ali ne. Sem si jaz glih teden, 2 pred tem z motorjem padel, pa si zlomil levo roko, ne. In pa takrat so že bili naklofeni, pa bolečine, pa stiskati zobe, pa moram to premagati, zdaj je glih a bom ali ne bom, ne. Sam enostavno, ko telo ima dovolj, ne, ti bo naredil, te bo probalo na nek način tudi rešiti, ne, z neko manjšo nesrečo, poškodbo, zlomom te bo hotlo ustaviti, da ne delaš več po istem postopku, ne, da ne deluješ več na isti način, ker ta način dolgoročno te bo lahko celo spravil v zelo, zelo veliko nevarnost, ne. Tako da sem nič, tudi to mi ni nesreča, pa sem pa gips dol, pa zavil. Takrat si nisi tega tako razlagal, ne? Daleč od tega, Gips dol, zavil, stisnil zobe in priprave je treba oddelati, ne. Glej, to je zdaj je tista, bom ali ne bom. Sam itak vpliva, ne moreš iti duel, ne moreš biti ti 100%, ne. In v bistvu prideš do točke, da pol nisem bil sprejet v prvo ekipo, pa sem bil pa posojen v drugo, ne, v drugo ligo, v Ivančno Gorico takrat. In takrat sem vstopil
to člansko fazo in takrat so bile 3 mesece treniraš, pa si ful dober, pa poškodba in pol spet. In ta cikel se mi je tokrat ponovil, da sem pol v eni točki tam nekje pred 22 letih, ko sem Ivančna, Komenda, Trbovlje, 3 ekipe teh nižje ligašov sem zamenil. Vsakič, ko sem igral izjemen, vsi wow, pa to bo perspektiva, sem pa tik pred tem, da bi pa ta perspektivc neki naredil, iz tega je bil nek crash, ne. Lahko tudi do tega bo še prišla nekak refleksija, zakaj je tudi nek aha moment bil v vmes nek uvid. Tako da no, ampak da nadaljujeva iz tega, je pa pol pač sem se moral ustaviti, ne, sprejeti to, da ta identiteta nogometaša bo morala vsaj začasno razpadati in pol sem pač eno obdobje, bilo je že to, ki je bila bolečina velika pa močna, da tudi na klofeni več niso delovali, tudi neko tak občutek depresije ali pa ne zmorem več, ne, tako več ne morem in pa sem nehal. Sam hitro pol najdeš nek podoben ventil, ne, pa se je začel tudi, kar opisujem, fitness, street workout, crossfit, MMA, borilne veščine, ne. Aha, to si pa pol že, prek 20, 22, 23, 24. Tako, direkt, ja, točno to, tam nekje 22. Pa na polno, ne, verjeten, kar. Ja, iskal sem, že vmes sem malo med nogometom, malo fitness pa to hodil, ker sem iskal načine, mogoče mi pa manjka moči. Mogoče moram pa mišice zdaj malo ojačati. Stabilizacijo dobiti, vse to ti tudi malo drugi povejo, ne, pa trenerji pa tako, ono in novo, slišiš, prebereš, vidiš in ajde, probavaš, ne, sam do takrat nič ni deloval, pa sem nehal, pa ja, nekaj je treba, ne. Sem polka malo spremeniš gibalne vzorce, pa se te pritiski treningov, tekem, tega puša malo zmanjšajo, se na nek način počutiš boljš, ne. In pa lahko začneš nov cikel, nov krog, ne. Zdaj pa kako boš ta nov cikel začel, je pa vprašanje, ne, kakšen spet imaš program, kaj si se do takrat naučil, ne. In sem sam na eni drugi ravni začel isti cikel, ne. A je to bil street workout, sam je pa res, da pa vsak ta cikel neki, ne. Vse ti da tudi slabo, ne, se opečeš, te zaboli, ti ne uspe, pa si razočaran, prizadet, karkoli, ne. Sam ti da pa tudi nek notranjo zrelost, neke uvide, neka spoznanja, ki jih takrat ti nimaš pojma, da so, sam pol jih, tako kot zdaj se pogovarjava za nazaj, jih pa pol vidiš, ne. In isto je bilo skozi vse to nogomet, pa vse to, kar sem prej razlagal, je bilo veliko pozitivnih stvari, ne. Sam ja, začneš cikel in tukaj spet začneš pretiravati, začneš biti preveč trmast, pa misliš, da moraš vse te elemente kalestenike usvojiti, dvig z eno roko, front lever, back lever, to so pač neke te gimnastične prvine, ki so se prenesli v ta street workout, ki so pač, lahko bi rekel, neka zlomljena gimnastika, neka recimo amaterska. Pa takrat je to lih rata, bum, popularno na noro, Pa tudi tako, kad te znani polk objavljajo, ful to predstavijo kar za najboljšo možno opcijo, rešitev, tista takrat 21-22 let star naiven, motiviran, jaz bom pa zdaj tako, kad ta Hannibal for King je bil in je bil tak nek usvojil. To je to. In probaš, ne, in itak dobiš to euforijo in zagon in te rezultati v štartu te wow, pa sej mišice dobim, moč, obvladujem svojo težo, stojo naredim, drugo, tretjo, wow, pa sej super. Sam pol vidiš, da se spet ujameš v to past ekstremne specializacije, delanja skozi za rezultatom, strmeti k nekem cilju, osvojiti nek cilj, dobiti neko prvino, ki jo osvojiš, pa osvojiš, pa spet kaj novega, ne, si prazen in že strmiš za neko novo stvarjo, ne, nikoli pa zares nisi pa srečen ali pa se ne znaš ustaviti pa rečeš, zdaj pa to znam, dajmo nekaj časa biti zdaj v tem, ne, in uživati v tem. In to je bil ta program, ki se je ponavljal mi, ne, in v street workoutu, pa tudi v MMA-ju, ne, pa me poklical. Moraš par besed še o MMA-ju. Mogoče za začetek sam razložiš, kaj MMA je. Ja, MMA je v bistvu mixed martial arts, ne, mešane borilne veščine.
To je pač to je veščina, ki je sestavljena iz različnih borilnih veščin, tako ležečih oziroma ground game, ne. Brazilian jiu-jitsu je recimo tisto, ki se dogaja bolj na tleh, pa imaš neko rokoborbo, judo je ta neka vmesna stvar, kjer je kako človeka iz stoječega položaja pripeljati do tal, ne, da ga pripelješ na tla. Pa imaš pa ta zgornjo raven je pa stand-up, ne, so pa stoječe tehnike, je pa kickbox, boks, tajski boks, pač vsak tudi klub ima malo različno, no, različne tehnike, različne pristope uporablja. Sam načeloma je to in pa so pač stoječe tehnike, rokoborba pa jiu-jitsu skombinirane v eno disciplino, ne, tako da je tak res celovit šport. To je pa to, no, treningi so zanimivi, sicer Kako si se sploh znajdem še na takem treningu? Pa iskreno, že jaz sem že kot otrok bil zelo tak radoveden, zelo sem rad raziskoval, pa zelo so mi bili všeč taki filmi od Van Damme, mislim, da so nam, ne vem, če komu niso bili, Bruce Lee, itak, ne, Ninja želve, konc koncev, kaj s tem, ne. Tako da že v 14-15 una K1 ki je bilo zelo znana, Remi Bonjasski, Mirko Filipovič, to sem skozi gledal, ne, pa Bruce Lee, Fedor, Emelianenko. Tako da to je bilo del mene, no, moram reči, ta borilni šport, to je neko, to dravsanje med nami. Sorry, te smemo vprašati, a so takrat pol ratali ta prvi tatuji? Prvi je bil že med nogometom, no, ampak tako te malo bolj je bilo pa to obdobje, okay. Borilnih športov, tako da si zadev. Tako da ja, kle je tudi neka notranja želja bila že v otroštvu, da bi jaz nekoč pa probal ta svet borilnih veščin in nekako po nogometu sem videl to, da to lahko zdaj nekako izpolnim si to, da se sprobam, da začnem trenirati, pa da vidim, kaj je v tem svetu, ne, čisto radovedno, nekako raziskovalno, ne. Sem pol, ko prideš not, tako kot sem bil v fuzbalu hiter uspešen ali pa košarki, tudi kle sem videl, da sicer, ko sem vstopil not, pa to je že bilo po obdobju fitnessa pa crossfita, ko sem kao bil močen, ne, ko sem imel iluzijo, da zdaj sem pa jaz, 10 kil več kot fuzbaler, ne, pa ful več kil na benču, pa pa dvigi, pa tist, ne, prideš pa te pa en 60 kilni meče tam po pa te zadal, pa na treningih te obvladuje, kakor da si ne vem, ne. Tako da ti hiter ego, ta šport, to iluzijo močnega ega ti vrže na realna tla in moraš sprejeti, ok, kle sem res začetnik, ne, kle sem svež, čeprav sem imel iluzijo, da sem močen in pol me je glih to tudi privlačil, ne, ok, rad imam ta občutek začetnika v nečem in da se zdaj rabim učiti in počasi iz tega, da nisem dober postajati vedno boljši, no, ta koncept mi je vedno bil nekako privlačen, tako sem ta radovednost do nečesa in se učiti, to se že kot otrok spomnim, ker se je, ne vem, končala sezona, ne vem, košarke, pa sem polet šel na veslanje, ne vem, pa sem prebaval, kako je veslati, ali pa na rokomet, en let na tenis, ne vem, tako ful sem rad različne stvari raziskoval in ja, borilni šport je bil tudi del tega raziskovanja. Sam spet, kakor sem trmast tudi po en stran, pa koliko imam velikrat premočno voljo, preveč hiter zagrabam in grem preveč tako profesionalno ali pa ozkogledno v neko stvar in isto se mi je to tukaj ponovil, da sem kar že po, ne vem, pol leta rekel, ja, sem pa kar sprobal v tekmah, ne, in sem šel sem oddelal celo 5 amaterskih MMA borb. Ja, takrat je bila slovenska MMA liga prav, državna liga in sem se prijavil in sem šel 5-krat v to borbo, ne. Kaj ti ni bilo strah? Ja, bilo, zelo, kar reče, da nima strahu. No, mogoče ajde po 10-15 borbah, da ta strah drugačne, saj že po 3-4, ta 5 je bila že malo drugačne. Ja, mislim, strah je verjetno skozi, sam kvaliteta tega strahu je pol malo drugačna. Po moje znaš ta strah bolj razumeti, bolj ga znaš čutiti prvo, ok, zdaj to je ta strah, hoče me zamrzniti, hoče me paralizirati, stisniti v telesu, da se ne bom mogel premakniti, ne, problem je ta strah, ki te paralizira, ne.
sam strah ti da pa tudi lahko zagon, ne? Da se boriš, ne? Da te premakne. Tako da skozi borilni šport sem res znal tudi ločiti ali pa sem spoznal, kaj je strah, ki te res zamrzne, kaj je pa strah, ki te pa dejansko te opolnomoči, pa te celo lahko premakne. Ne? In tenka je pa meja med tem strahom, ki gre iz zamrznitve ali pa iz strahu, ki je zdrav strah, ki te malo naredi bolj oštrega, bolj previdnega, bolj preračunljivega, tako, da si bolj pozoren na detajle, ne? Da ti da malo balun, tunelski vid. Ne? Eno je, če te je pa strah, da ni tunelskega vida, ampak da ti zamegli, da ti naredi preveč ozko, kratko polje in pa si pa zgubljen noter, ne. Pa pozabiš na tehnike, pozabiš na kaj si se učil, ampak sam si razpršen, ne. In ti si videl te spremembe že tekom teh 5 amaterskih nastopov. Tako, pa tudi tekom treninga, ne. Saj na treningih imaš tudi velikrat sparinge, pa pač si skozi v neki borbi. In tam res v bistvu se soočaš ravno s tem strahom v bistvu. In borilni šport mi je zelo pomagal priti v stik s strahom in videti, koliko strah v bistvu te hoče gibalno ustaviti, ne? Da si trd, da se težko uhrumiti, ja? Da se težko premakneš. In pol vidiš, da ko večkrat daš ta sparing čez, ne, da se pa počasi začneš s tem strahom spoprijateljevati, ne. Da ga, ok, kleje, ni več da te je strah strahu, ker bolj je ta strah pred strahom te paralizira, no, poklop. In ta strah pred strahom, ta drug strah je bolj konstrukt zgodb pa stvari v glavi, nima pa več toliko tega stika s strahom, ki je pa dejansko v telesu, ne. In to mi je pomagalo prepoznati ta strah v glavi, ok, zdaj bom pa dubil, predvidevaš pa zdaj me bo pa zmagal, zdaj bom pa zgubil, zdaj bom pa slabši zaradi tega, zdaj bom, ne vem, me bojo oni gledali, kot da sem šibek, ali pa bom sam sebe dobil kot šibkega. To so tiste, ki te paralizirajo, strah pa ta, ki ga čutiš, ok, da nam dubu pa si v telesu, ta te pa naredi bolj previdnega, pa da si bolj odziven, no, tako da skozi šport mi je pomagal, ja, ločiti med, lahko rečemo, tem zdravim pa nezdravim strahom. Tako da, ja, to je bilo to obdobje, sem tudi tukaj sem šel preveč v to, da pa 2-krat na dan trenirati, pa si vedno boljši, pa spet sem padel v to past specializacije, neneknega treniranja, napredovanja, nisem se pa jaz osebno znal nikoli zares ustaviti, ne, pa si reči, saj tu 2 dni, če ne treniram, bo to boljš, kakor če zdaj 2 dni treniram, ne. Jaz sem bil preveč v plus, ne, skozi pod gasom, bi človek lahko rekel. Manjkalo mi je pa ta drug pol, kako stopiti z gasa, kako malo bremzo pritisniti, kako se umiriti, pustiti telesu, da se adaptira, da sprocesuira določene stvari, veš, te zmernosti, te potrpežljivosti v družini nimamo ali pa nismo imeli, in to je bila moja naloga tudi, da najdem ta drug pol. No. In kdaj je nastopila ta točka, ki si ti pogruntil, da klasične zvrsti športa, pa ta crossfit, pa vse to, kar si zdaj omenil, da to še vedno ni najbolj za tvoje zdravje, telesno zdravje, ne, duševno zdravje, tako naprej. Kdaj je bil ta klik? Aha moment. V bistvu, če sem iskren, se vmes recimo... Po vseh poškodbah v kletki? Ne, hecam se, ne. Ja, tudi bolečina je morala biti tako velika že, da ni bilo več druge, kakor to, da najdem... In telesna in verjetno tudi psihična se predvsem ta na koncu. Ja, na koncu iz telesa pol se ko sem začel iz otroštva z bolj respiratornim sistemom, dihanje, alergije, Hashimoto, vse to je me dušil not, ne, me je stiskal, pa se je to nekako prelevil v močne bolečine v križu, v levi strani, v nogi. Pa se to nadaljevali in je pa v bistvu spet se spremenil v drugo stanje, v izgorelost, ne, v močno depresijo, v to, da sem čist padel dol, ne, dejansko sem se moral totalno sesuti in to se je v bistvu
recimo prvi uvid v ta notranji svet sem imel, to moram povedati, en prijatelj Božo, ki se ukvarja s qigongom, s takimi šavlinskimi stvarmi. Že takrat enkrat sem jaz dobil, v bistvu z njim sva se dostikrat družila in on mi je malo pokazal, že pri 18, 19, da ta svet obstaja, ne. In vsakeč, ko sem se z njim dobil, mi je pokazal kakšno dihalno vajo, kakšno, ne vem, qigong, mehko veščino, balin, smer mi je, ali pa ta ženski princip delovanja, parasimpatičen pristop mi je on prikazal. In to je nekje v zadju ostalo, čeprav jaz takrat sem bil itak poln tega, ne, zagona, ampak en del mene je pa to si zapomnil, ne, ta občutek. Tako da pol me je pa peljal v jogo, še pred jogo, še pred jogo pa v kitajsko tujno medicino oziroma TKM, ne, se reče, in tukaj je bil moj prvi stik z to interocepcijo, z dotikom, z tehnikami, ki te peljejo pa bolj v samo globino. Poleg tega TKM-ja smo imeli pa še qigong, ne, se pravi kombinacija manualnih tehnik, spoznavanja, se pravi yin-yang teorije, zakona v ravnovesju, meridiani, fascije. Takrat sem se jaz prvič spoznal z nekim takim alternativnim pristopom, ki uči bolj interoceptično, ne, da se greš bolj poglabljati v sebe. Qigong je bila, in to je tudi, verjamem, da Božo vplival na to, da me je nekako ta pot klicala. Tako da tam sem se prvič spoznal z prakso interocepcije, z manualnim pristopom, z tem, da se začutiš v telesu, ne. Pa da začneš gruntati. Samo večkrat, začutiš v telesu, lahko tlele, a veš, ne vem, malo razgradiš, kaj to pomeni. Mogoče en ta pravi moment. Ok, saj mislim, da bova tudi do tega, do te intuicije. Pa lahko kar nadaljuješ. Okay, bova prišla do te točke. Mi je pomembno to še zaključiti, da prideš do točke, da spoznaš, da ti lahko pomaga samo to, da res začneš iti bolj vase noter in da se soočiš s tem, kar imaš v sebi, ne. Da veš, da se tudi v kitajski tujni medicini smo se učili vedno to, da je nečesa preveč ali pa premalo, ne. In pri meni je bilo jasno čutiti to, ali pa pol, ko sem se že ustavil, ne, ko je že začel me klicati po tej spremembi, se en del tebe cel cajt ve noter, da pretiravaš, ne. Sam nimaš druge, ne. Nimaš drugih rešitev v programu, kakor to. In ta resnica ta notranji glas, ta prav del tebe, ne, je pa skozi not prisoten, ta avtentičen, en reče avtentičen, en intuicija, en duša notranja, saj izrazov, pa vsi na koncu vemo, govorimo o isti stvari in ta ti govori, ne. In ta te tudi pelje skozi življenje, da rabiš neke koščke mozaika, ne, najdeti za to, da počasi daš vedno večji glas ravno temu, ki kriči ali pa govori, šepeta, da rab spremembo, ne. Pri meni je bilo to preveč, recimo v simpatikusu, preveč dražljajev, preveč forsiranja in manjkalo mi je ta bolj parasimpatičen del, ne. Takrat sem to nekako prvič začel zaznavati, manjka mi sproščen dotik, umiriti dih, ne vem, se gibati bolj počasi. In iz te smeri me je peljala spet ta notranji občutek, pač ne vem, kako bi ga razložil, pač pojavi se neka priložnost in tebe to pokliče. Ne vem, pač mene je pol po tej kitajski medicini pa tudi vmes je bila klasična masaža, športna masaža, ki sem jo, ta dotik me je poklical takrat, da ga raziskujem, pa qigong, ne, da začnem se bolj gibati tako v umirjeni frekvenci, bi človek lahko rekel. In pa me iz tega poklicali, da začnem raziskovati jogo, recimo, ne. Pa je se pojavil svet joge in to je bil pač tudi bolj konkreten, ne vem, mislim, da je trajalo 1,5 leta izobraževanje. To je zdaj že kar 12 let nazaj.
Tako da tam je pa spet, ne, greš čisto v neko drugo sfero. Spet je bolj povezan ne toliko s propriocepcijo, čeprav tudi, ali pa ne toliko, da ti nekdo drug pomaga, da ti drug daje rešitve, ampak bolj, ko ne te praksa usmerja v to, da si primer, ne vem, recimo joga nidra, da samo opazuješ občutke, da si prisoten, da si na pol v spanju, hkrati pa še zmeraj priseben in zaznavaš, kaj se dogaja v tebi. Pa so določene dihalne tehnike, kjer greš še bolj v respiratorni sistem. In kar sem spoznal skozi vse te pristope, ko sem jih začel raziskovati za samo pomoč, ne, za samo zdravljenje, vsaka taka, vsaj zame osebno, dobra metoda ali pa zdrav pristop te je peljal v interocepcijo, ne, v to, da une ventile spet začneš počasi sproščati ali pa jih odpirati, da ta glas, o katerem smo se prej pogovarjali, da začutiš, da to sporočilo notranjosti pride sploh do zavesti, da ojačaš, ne, te glasove, da so bolj močni in da bolj pridejo v zavest. In to je point interoceptične prakse, vsaj po mojih izkušnjah, to, kar do zdaj sem jaz izkusil, da si bolj v stiku s sabo, bolj v stiku s telesom in bolj v stiku s to notranjo dušo. Da jo bolj slišiš in da tudi bolj veš, vidiš, opaziš, kaj se skriva vse v tebi. Ne? Zakaj te sploh boli telo ali pa zakaj moraš nenehtno strmeti proti cilju ali pa se gnati. Se pravi, dejansko vsa resnica, vsi odgovori so skriti v naši interocepciji in te prakse so me prepeljale vedno bližje tej interocepciji. Ampak ne samo, da te pripeljejo bliže interocepciji, hkrati ti dobra praksa, pa redna praksa, to, da si redoljuben, da si vzameš vsaj 20 minut, pol ure dnevno, zame je to najbolj pomembno bilo, da tudi dobiš s časoma moč zavesti, da lahko uravnavaš svojo interocepcijo, ne, da lahko začutiš, kle je zgoščeno, imam pa tehniko zdaj, ki lahko to zgoščeno, nabrano energijo sprostim. In pač se učiš tehnik, ali dihalnih, ali gibalnih, ali meditativnih, ki lahko zavestjo vstopaš v svet interocepcije, začutiš, kje je zgoščeno, kje je napeto, kje je nek vozel, kje je blokada in to svojo zavestjo znaš vedno bolj sam pri sebi urediti, da to zaspalo, zastalo, gosto energijo, ali lahko je to nek strah noter ujet ali pa kjerokoli drugo čustvo, da dobiš ti sam dostop do njega, ne. In pol to lahko počasi razgrajuješ, sproščaš vse skozi zavest. In tukaj jaz vidim ogromno moč v teh tehnikah in tudi tukaj je bila pol ta moja radovednost vedno prisotna, da vidim v tej praksi zelo, zelo velik pomen in zelo veliko korist. To bi lahko vsak se naučil in na nek način veliko težav sam pri sebi znal odpraviti skozi to učenje. No. Sem pa kle naletel recimo na izziv, ne, v tem, da pa nisem vedel, da ko bom se pa začel ukvarjati svojo interocepcijo, pa ko bom se začel poglabljati v svoj notranji svet, ker cel življenje sem pa bil v zunanjem svetu, pa bežal od svojega notranjega sveta, ne, da ko bom enkrat prišel noter, da se bom pa moral soočati z vsem tistim, od česa sem lahko že od rojstva ali pa že od trebuha moral pobegati pa se disocirati v voljo, ne, v glavo, zato da nisem čutil tega, kaj vse bilo v meni, ker vse tisto, kar je bilo v meni, je bilo pa tudi v mojem okolju. Ne. Zdaj, da ne prideš do tega spoznanja, v katerem se pa skrivajo tudi bolečine. No, tukaj je bilo pa veliko izziva, saj pol tudi sem videl, ko sem dal skozi ta proces pri sebi, v bistvu z vsakim, ko delaš, ko se poglobi v ta proces, pridemo pol do te prehodne faze, ki je kar izzivno. Mislim, da je za vsakega. In zdaj, če tega prehodnega obdobja ne razumemo, zakaj se nam, ne vem, primer, začneš se poglabljati vase, začneš dihati, bolj meditiraš, spremeniš neko navado, manj se forsiraš, pa greš namesto, ne vem, šprintov, iti na en lahek sprehod na Rožnik, pa to začneš sprejemati, da sej to pa zdaj rabim. Ti se pa v bistvu počutiš vedno slabš, vedno bolj te boli telo
vedno hujštje. Ne? In ta proces, recimo, je bil najbolj tak težaven za ga razumeti. Sam ne gre drugače kot iti skozi to, da lahko prideš pa pol dejansko na drugo stran, ki pa pol se iz glave počas sidraš noter v svoje telo, da spet lahko utelešeno živiš kot bitje telesa, kar da imaš vse senzorje lahko odklenjene, odprte, pa da ne rabiš več bežati v zgodbe, v samo glavo, v sam konstrukt glave. Zdaj pa, če smo, jaz osebno iz sebe, če povem, tako kot sem celo zgodbo povedal, če sem čel življenje pa moral pobegati v glavo, da nisem čutil sebe, zato da nisem čutil vseh teh pritiskov okolja, je to pol menil, ne vem, 20, 22, 23 let samo biti v glavi in en kup občutkov imeti potlačenih v telesu, ki so se skozi leta sam kopičili pa nabirati, zdaj pa iti nazaj v telo, ne, ti moraš iti skozi cel ta tunel čez, da prideš pol nazaj lahko noter in se usedeš v svoje telo, da si lahko spet noter brez težav. Ne. Da si v svojem centru, ne, se reče. Tako, ja, koncentriran. In iti skozi ta tunel je pa ja, vsekakor velik izzivov. No, sej prvo, no, sej če, da nam skozi... Kar nadaljuj. Po mojem mnenju, no, saj jaz sem tako začutil, da iti skozi ta tunel ne predstavlja sam izziv zaradi samega sebe, ne, ker se ti na koncu pol v eni točki prebrodiš vse te, vsaj pred meni je bilo tako, te krizne momente, ko greš noter v telo, not pa panika, not pa tesnoba, not pa bolečina, ne, in biti s temi občutki, pa jih zavestno sprocesuirati, prej bil pa skozi vajen iti takoj gibati, iti športati, ali pa ne vem, pojesti na klofen, ali pa ne vem, substanco neko vzeti, da ti je lažje. To je izziv, ne, sam, nekako vsak dan 10, 15, 20 minut, to še gre, sam na koncu s prakso čistiš svojo notranjost, ne, ustvarjaš vedno večji red, recimo, če je prej bil konstantni kaos noter, konstantni simpatikus, greš počasi v to, da simpatikus razgradiš in ustvarjaš parasimpatično stanje. Ne? In to ti v nekem varnem okolju, ko greš ti v neko prakso, to ti s časoma začne kar dobro uspevati. No? Vsaj do zdaj vsakim, ki se pogovarjam, ja, so izzivi, sam pol, ko ti enkrat uspe, točno veš, da se umakneš od zunanjega sveta, greš v notranji svet in tam začneš, najdeš nek svoj mir, ne? Ali pa se začneš boljš počutiti. Sam ta težji del, vsaj pri meni je bil pa, ko je konc te prakse, ti greš nazaj v svet, v svetu so te pa vsi vajen, ali pa tudi v družini, v odnosih so te pa vajen v unem starem načinu delovanja. In zdaj spoznanje to, da v bistvu že od otroštva pa do danes se je okolje oblikovalo takšno, kot se je, ti si se pa v tem okolju oblikoval na podlagi okolja, ne, sprav eno z drugim. In zdaj ti hočeš sebe spremeniti kot oseba, a imaš pa ful okolje pa je močnejše, ne? Ljudi v okolju, odnosi, stvari, na katere si navajen, oni so pa še zmeraj oni stari, kaotični lahko strukturi, ne? Ker je pasala oni notranji strukturi kaosa. Ne? In ti pol notranjo strukturo kaosa začneš spreminjati in ustvarjaš noter več reda in pa greš v kaotično okolje. Kaj pa zdaj, ne? In pol si v kaotičnem okolju in spet dobiš ta kaos nazaj, ali pa te celo pokličejo, da moraš biti tudi kaotičen, pa en del tebe kliče po tem kaosu, še zmeraj, kaj je vajen tega kaosa, ker ti je domač že iz otroštva. In tukaj so pol izzivi in tukaj so se pač nadaljevale, ker ni bilo pol dosti samo umakniti se v svoj notranji svet, ker pol to lahko kaj postane, nova odvisnost. Spet si pol zelo lahko uspešen v odmiku od zunanjega sveta in zelo uspešen v svojem notranjem svetu. Ne. Sam, kaj ti to dolgoročno pomaga, pa greš lahko v Himalajo ali pa se zapreš, pa je tudi okej, ne, če to nekoga pot. Sam pol, ali zbereš to pot, ne, pa greš čist pol vase interno, ali pa rečeš, ne, jaz hočem tudi v zunanjem svetu znati ustvarjati več nekega reda, več nekega
sožitja, ne vem, harmonije, kakor češ, da ne rabimo biti skozi v nekem kaosu v odnosu, pa se prepirati, pa se, ne vem, z egom boriti, se braniti, si očitati, se kriviti. Tega mi je bilo že dosti, ne. In pa iščeš naprej načine, ok, če sem zdaj skozi te mogoče somatske pristope, dotik, prišel bolj v stik s svojo notranjostjo, se naučil dostopati do svoje interocepcije, se naučiti dostopati do svoje interocepcije z dihom, z zavestnim gibom, uravnavati notranje napetosti, iskati in najdati svoj center, da veš točno, kje si ti. Ok, kaj jaz zdaj lahko naredim, da se bolj povežem z zunanjim okoljem in kako bi jaz lahko pridobil komunikacijske veščine, da znam ljudi nagovoriti ali pa sebe izraziti v okolju, da bi čim manj trigeral rane, ampak da bi poskušal najdeti, ker še zmer, če ti prenežno vplivaš na nekoga, nekomu ne boš prišel do srca, ne, te ne bo imel resno, ne. Če pregrobo, boš prizadel srce, pa boš dobil nazaj reakcijo, ne. In iskati ta feeling, koliko dozirati, kako dozirati, ne, in pa so me začele pa po teh bolj, recimo, somatskih, internih pristopih zanimati tudi ta movement koncept, recimo Ido Portal, Fighting Monkey, tam je veliko tega partneringa, recimo, skozi palce, skozi žoge, skozi dotik, ampak ne, nisi več tukaj samo noter v somatskem svetu, v internem svetu, ampak kako zdaj ta občutek, ki ga razvijaš skozi interni svet, prenesti v medsebojni odnos, da ti znaš se dejansko nekoga dotakniti z občutkom, drezati vanga z občutkom, pustiti, da tebe dregnajo z občutkom, ne, da je vpliv en na drugega. In koliko znaš pol tudi o tem komunicirati, ne? Koliko znaš ti nekomu povedati, to je bilo pa pregrobo, meni bi bilo boljše, če bi bilo to tako pa tako, ne. In v tem movement, gibalnem svetu, kjer združujemo interno prakso z eksterno prakso, se pravi interocepcijo z proprioceptičnim vidikom, je pa tisto, kar mi je dal pa nekako začel graditi oba svetova, ne, se pravi, da ok, zdaj na noter se začneš graditi in veš, kdo si, kaj so tvoje želje, potrebe, kje so tvoje meje, ok, zdaj se pa učimo, kako to v zunanjem svetu uporabiti, da bo tudi mene nekdo drug slišal, da bom slišan, da bom viden, da bom pomemben, da ne bom jaz prizadel ali pa da ne bom jaz prizadet, in pa se je tukaj začel tudi to raziskovanje, ne, in jaz zelo rad vse prek gibanja delam, dotik, gib in sej kaj tudi, ko midva se zdaj pogovarjava, je v bistvu gibava, ne. Vsak vdih je kaj? Prepona se napne. Je že gib sam po sebi. Tako, priprava, jaz ko ti govorim, ko govorim, izdihujem, ne, z izdihom govorimo, se prepona sprošča, trebuh gre not. In koliko je pomembno to zavedanje, kako diham, ko s tabo govorim. Če bom jaz imel v sebi nek dvom, nek strah, neko nezaupanje, to se bo poznalo v mojem dihalnem vzorcu, in če bo v mojem dihalnem vzorcu strah, dvom ali pa nek bes, ti boš to, če ne boš racionalno začutil, boš pa iracionalno začutil in bo tudi pol nek upor nastal. Čeprav nama ne bo jasen zakaj, sam bo en te v tebi rekel, pa tle mi je pa malo neprijetno ali pa na ta način. In ja, recimo zavedanje diha je že velik, ker pa v bistvu, če pa znaš interoceptično prijeti dih, pa ga umiriti, pa videti, da imaš voz v trebuhu, pa sprostiti voz v trebuhu, ali pa čutiti stiskanje v pljučih, pa reči, daj se malo namestiti, rebra sprostiti, ok, zdaj pa že malo lažje diham, ker pa lažje diham in je tok zraka čez moje telo pod manjšim uporom, je not avtomatično manj strahu, manj nekega besa, manj nekih čustev, zaradi katerih bom na nekoga vplival na način, da bo v njemu stvaril se upor ali pa nek pritisk, ne. In to zavedanje prenes pol tudi v komunikacijo, mi je bilo pomembno, ne, da lahko pol dejansko z tem, da znam umiriti svoj dih, pa naštemati ta pravo frekvenco, lahko v bistvu veliko dosežemo pol tudi v odnosih. In pol skozi prakso vidiš, da če urejaš svoj notranji svet in pol s tem višjim zavedanjem, skozi to gibanje, skozi neko prakso razvijaš tudi drugačen gibalni odnos z drugimi ljudmi. Recimo, če
v eni dobri knjigi Exuberant Animal od Franka Forenčiča zelo dobro opisuje koncept šimpanza pa koncept bonobota. Bonobo je bolj ego, ne, je bolj tekmovalen, egocentričen, napadalen, agresiven, te bo hotel premagati, se bo imel za več kot tebe, ne, bolj ta mentaliteta, ne, bolj tekmovalna. Pa imaš pa bonobota, ki je pa bolj igriv, radoveden, raziskuje, pleše, je bolj igrivo bitje, ne. In v nas prebivata oba, tako šimpanz kot bonobo, ne, skozi knjigo se mi je to velikokrat prebujalo. In mi imamo izbiro, a bomo zbrali šimpanza ali bomo zbrali bonobota, ko bomo na nekoga vplivali. Če sem jaz treniral skozi kot šimpanz, kako bom jaz imam v telesu integriranega šimpanza in ko bom jaz z nekom se pogovarjal, se bom vedno pogovarjal iz strukture šimpanza in pa bom besen, prestrašen, skozi bom mislil, da me nekdo ogroža, da ga moram premagati, ne. Če pa jaz razvijem gibalno strukturo, da se učim gibati kot bonobo, da sem igriv, mehek, diham skozi nos, iščem sproščeno aerobno gibanje, se z nekom s palco, z žogcem igram in uživam v tem, sem mehek, lahkoten, ja pa bom pa v telesu utelešal skozi prakso tudi stanje bonobota. In pol bo nek kontekst, kjer bo bolj primerno, da uporabim bonobota in ga bom imel možnost uporabiti, da bolj mehko skomuniciram, bolj sočutno, empatično, milo, nežno. In tako bom v tem kontekstu določenem, recimo kot je ta, recimo današnji, je veliko bolj primeren, da bo oba se boljš počutila v tem odnosu, pa bova šla pol naprej še bolj povezana na koncu, ne. Če pa jaz te opcije sploh nimam, ne, in delujem kot šimpanzija, pa imam samo to opcijo in ne bo druge, moram reči pa, da je tudi obratno lahko, ne. Če imam pa sam bonobota, pa sem skozi sam prijazen, sočuten, nežen, mehek, je pa kontekst, kjer pa rabim biti odločen, postaviti mejo, se boriti, tekmovati, ker tudi življenje je tudi to, ne. Je pa tudi dobro imeti ta del sebe razvit, ne. In recimo šport ti vsekakor da to odločnost, to prodornost, recimo to so te mozaiki, ki sva se prej. Tudi šport je dal veliko, disciplina, red, struktura, jasno, cilj, akcija, ne, moški princip. Sam, če ga je preveč, ne, in če ni bonobota na drug stran, ki upravlja s šimpanzom, pol pa šimpanz že postane zelo nevaren ali do sebe, ali pa lahko se tudi spreobrne, da je šimpanz nevaren do drugih, ne. In isto je, če je sam bonobo, je lahko pa preveč mehka struktura, preveč samo igrivo, kakor bo, ne, vsi smo mi eno, nobene ločitve, nobene meje, vse je razpršeno, tisto pa spet je premalo strukture, ne, in je lahko preveč ženskega lahko principa, ne, preveč parasimpatikusa, sem pa ne bo odločnosti, ne bo v pravem času pravih mej, premalo pravil bo, premalo jasnosti, ne, in pa lahko spet oseba zaradi pomanjkanja te strukture tudi lahko razvija pa kronične težave, recimo kronične bolečine, tako da na koncu vidiš, vsaj jaz sem tako pogruntil, da ker me eno obdobje življenja peljalo v ekstremno simpatično stanje, ne, od rojstva pa do nekje 22. 23. leta recimo, se je potem eno daljše obdobje, zdaj bi rekel 10-letno obdobje pa začelo, da se me je pa obrnilo čisto na drugo stran, ne, da sem šel pa ful v raziskovanje mehkih pristopov, ker sem rabil najti tisto, kar mi je, to, kar smo se v kitajski tujini, preveč premalo je vedno zakon o ravnovesju in če je bilo prvih 20 let preveč tega, bom rabil raziskati eno obdobje tudi to, česar je premalo in zdaj, ker se je to premalo dvignilo gor, pa lahko pridemo do tega, da razvijamo, recimo po tej knjigi in šimpanza in bonobota, lahko gledamo tudi ego ali pa duša, to je dualnost človeka, ki ga želimo spraviti v neko simbiozo, da je sodelovanje med enim in med drugim, ne. Ena tudi zelo dobra prispodoba, ki bo mogoče pomagala tudi poslušalcem tako bolj simbolno te stvari razumeti, je od Ido Portala, ko je razlagal, pa je to tudi si je sposodil od enega, pa sem pozabil od koga, ampak simbol na kovancu, ne.
imaš kovanc, imaš simbol pa številko. Ne. Številka je bolj racio, je ego, ne. Simbol je pa bolj duša, je bolj bonobo, je bolj neka igrivost, abstraktnost, ne. Je bolj ta duša notranja. Ne. In zdaj, tako sem prej razlagal, lahko si sam, imaš kovanc skozi obrnjen sam na eno stran in se vidi sam, recimo, duša, simbol, pa si skozi tak odprt z dušo, nimaš pa jasno postavljenih mej, ker duša bi se razdajala, ne. In če ne znaš se postaviti mej, jih tudi ne moreš drugim zares postaviti, ne. In na drugi strani imaš pa cifro, ne, imaš pa racio, je pa ego, je pa spet, če imaš sam ta kovanc obrnjen na to stran, si pa preveč v pravilih, preveč v strukturi, preveč ločen od drugih, se bojiš odpreti, pokazati tudi svoj duševni del, ne, je pa spet škodljivo. Če pa ti raziskuješ tako interoceptični, kakor proprioceptični svet iz obeh ravni, zame je to somatska pa movement praksa, to sta notranj pa zunanj svet, če jih oba povežeš in prakticiraš oba svetova, da greš vsak dan v svoj notranjo perspektivo in v povezovanje z zunanjim svetom, pa prideš do te sposobnosti, da kovanc postaviš na mizo in pol ga flipneš. In se vrti in pol iz dualnosti narediš povezanost. Kroglo v bistvu. In je skozi v bistvu komunikacija. Ne? Jaz skozi sem lahko čutim, kaj mi interocepcija cel cajt sporoča, lahko rečeš tudi intuicija. Gre pa tudi skozi filter zavesti, pa skozi filter racionalnosti. Ne? In pol je skozi notranji tak dialog, jaz dostakrat uporabim notranji partnerski odnos, tak zdrav odnos med enim in med drugim, da ni konflikta, da ni zapore med enim in drugim, da nista to dva ločena svetova, ampak da se povežeta v en svet in da je konstantna komunikacija. Ne? In to tudi živali tako delujejo. Če gledaš senzorično začutimo, pa motorično naredimo neko potezo. Ne? In pol spremljamo feedback, spet začutimo in spet dobimo neko novo vzgib za dejanje in spet motorično naredimo potezo. Ne? In probam osebno pol, ali pa saj tako sem skozi prakso začel izkušati, da dejansko skozi v stiku s svojimi senzornimi občutki in se na podlagi tega, kar začutiš v sebi, v drugmu, skreira se ti v bistvu neka oblika ali pa neka struktura potem, da bi ali povedal ali naredil neko dejanje. Ne? Se pravi, izhajaš, prvo začutiš, pol začneš, razumem, in pol iz tega razuma tudi skomuniciraš. Ne? In je tukaj ta nujen preplet, vsaj v moji praksi je bil, da se raziščajo oba svetova, ker v bistvu ne moreš samo biti v enem svetu ali pa sam v drugem svetu. Ne? Na eni ravni je treba povezati oba v eno skupno celoto. No? In ti si zdaj povezal vse te prakse, ki so jih prej omenila, a ne? Iz vsake sklepam potegnil tisto, s čemer si se ti najbolj sam pri sebi povezal, in zdaj na podlagi tega pomagaš svojim strankam. Ne? Tako da moje vprašanje bi bilo, na kakšen način zdaj ti pomagaš svojim strankam prek v svojem studiu, pa kakšne stranke pridejo do tebe, oziroma kakšni so te izzivi, s katerimi se stranka sooča, problemi in tako naprej. V splošnem. A ne? Ok, ja. Težko je opisati, ker je to tudi zelo tak individualiziran pristop, ker različne, zdaj lahko me poišče nekdo, ki je bolj bonobo, ekstremni bonobo. Vemo, kaj to je. Recimo, ker smo že dal čez, ne, se lahko na ta način izrazim, ali pa je zelo v svojem interoceptičnem svetu noter, ful čut, sem preveč ostaja not, ne, in nikakor ne zna motorično izraziti, narediti nek gib, si dovolj to pokazati. Si po moje lahko v sklopu tega odgovora pač odgovoriš še na to, zakaj kot družba se soočamo s tolikimi težavami, a ne? Zakaj je toliko napetosti v družbi in tako naprej, a ne? Pa teh kroničnih bolezni. Bom probal zapeljati, vse skupaj, mogoče, da bi sam ta del zaključil, da je
da ljudje mogoče tudi razumejo, da ni za vsako osebo enak pristop ali pa tudi isti pristop mu ne bo najbolj naredil, ne? Recimo enemu lahko zelo pomaga, enemu pa lahko pa ne. Kar sem želel s tistim prej povedati, da nekdo, ki bo, ne vem, preveč v notranjem svetu in ga bo malo preveč dol vlekel z energijo, je okej, ta notranji svet že preveč dobro pozna in rab spoznati nekaj novega, ne. Tacga bomo bolj peljali v nekaj, da dvigne potencial gor, zdaj osebno uporabljam dotik, ne, osnova je zame dotik človeka, prek dotika jaz lahko zelo dobro poslušam njegovo telo in v bistvu skozi, ne vem, zdaj isto nekje 22 leta res redno tudi masiram pa delam z ljudmi in po enem času razviješ ta feeling, ne, tako kot česarkoli se lotaš, v tem postajaš boljši in boljši in dejansko roke postanejo kot nek medij, da jaz kot dotaknem se telesa človeka, da pride točno jasno sporočilo iz njegovega telesa v moje telo, kje so vozli, kje je blokada, tudi kakšen uvid prejmeš iz njegovega telesa, zakaj je tam nek krč. In to je zame dotik, pa hkrati pomaga človeku, recimo, če poznaš meridiane ali pa fascije, da pač to so, v bistvu je cela taka mreža, ne, v telesu, lahko gledamo to kot navezivna tkiva, ki nas držijo kompaktne, povezane, ker če ne bi bilo fascij, bi se zrušili dol, ne, bi kosti mišice razpadle. Fascija pa drži vse to skupaj kompaktno in integrirano, ne, da se lahko sploh elastično povezano premikamo. Samo v teh povezavah velikrat nastanejo tudi vozli, blokade in pol se ustvari upor. In če je upor v teh vezivnih tkivih, energija ne more primerno teči. In če energija ne more primerno teči, na enem delu ali pa na večjih delih telesa pride do kompenzacij in pol zaradi kompenzacij pač imamo nesimetričen sistem, ki začne, ali pa neuravnovešen sistem, ki začne ustvarjati vedno več problemov, ne. Z dotikom pa s primernimi pritiski na akupresurne točke, na pravilnih povezavah, lahko te povezave spet vzpostavimo, te vozle sprostimo, da osebi pomagamo, da se upor zmanjša in da spet pride v stik s svojo tudi energijo, da ga pelješ bolj iz glave v telo in da začuti on, da po obravnavi zdaj pa že, ne vem, čuti drugače, ne vem, če smo delali na levem boku, da začuti, da je tukaj pa več prostora, manj zavozlano, manj upora in mu sam pokažeš, da se da živeti brez tega upora, ne? Da je možno in pol takoj drug korak, ko mu pomagaš ti z dotikom, prepoznati neko blokado, mu pokazati, da se jo da sprostiti, da ni problem v telesu, ampak da nekdo drug drži telo v krču, pa ga pa učim integracije, kako z vajo določeno sam zna dostopati, spet, da dobi dostop do svoje interocepcije, do svojih mišic in da zna skozi določene tehnike to spremembo, ki sva jo na mizi dosegla, tudi sam naprej dosegati doma, da spremeni on sam pri sebi ta vzorec. In to je zame začetek procesa, ne, se pravi, prvo z dotikom mu pomagati razbremeniti telo, izpostaviti mu, pokazati, kje so vozli, se o teh stvareh pogovoriti, pa tehnike, s katerimi bo oseba pomagala sebe uravnovešati, zdaj pri nekaterih to pomeni dvigati gor energijo, pri meni je bilo na začetku zelo pomembno spustiti to energijo v parasimpatikus, pri nekaterih je pa treba iz parasimpatikusa iti gor v simpatikus, pa se in ročne manualne tehnike in gibalne in dihalne tehnike pa prilagaja osebi, ne, to, kar opazimo, je bolj zaprta ali bolj odprta ali nagnjena, to vidimo na obravnavi. Pa je spet od osebe do osebe odvisen, kako globok želi iti pa pol naprej, ne. Pri nekaterih se kle ustavimo in jim je manualni pa ta gibalni, dihalni pristop dovolj, da sebe postavijo, da živijo boljš in pri nekaterih je to čisto dost, ker imajo nekako okolje dovolj zrelo, uravnovešeno, da se da pol, pa sami pol naprej rihtajo, ne. Pri nekaterih, ki so pa vzroki bolj globi, pa tudi mogoče bolj čustveni, so tudi kakšne travme v zadju, nerazrešene stvari in si to tudi sami želijo, pa izrazijo potrebo potem, da bi šli globje. Tam gremo pa lahko še bolj v pogovor, v komunikacijo,
jaz zelo rad vprašaje postavim, da si sam odgovori človek, da pride sam do nekih odgovorov, katere mu bojo pomagali pri tem, da spozna še bolj, zakaj se neka energija zgosti, konstantno se vrača nazaj, zakaj v nekem odnosu nikakor ne moramo iti ven iz te goste energije, pa normalno začeti komunicirati, tako pa pol pri nekateri gremo bolj v to smer, ne? Da se bolj spustimo v klet, bi človek lahko rekel, in gremo bolj v razreševanje takih bolj vzrokov. No? Tako da to, da pa si pol... Ne, se to je, čisto splošno, ne, razlog teh kroničnih zadev, vse te napetosti, teh modernih, v narekovajih, bolezni. Čemu bi ti to pripisal? Pomanjkanju česa v tej družbi? A je to čas? Pomanjkanju časa? Ali še kaj drugega? Zdaj se najde veliko stvari, ne. Po moje nikoli ni črno-belo ali pa sam to ali pa samo ono. Tudi to, kar jaz danes pravim, je to ena od opcij, ki sem jih jaz izkusil, pa tudi če bi imela vsak dan en podcast, verjetno bi vsakič kaj novega ali pa kaj drugače povedala. Ne. Tako da so pa to dobre ideje za odpreti nek miselni proces, pa mogoče pogledati, če globje v kakšno stvar. Tako da vsekakor ena od stvari, ki si jo samo omenil, je ta čas. Oziroma dojemanje časa, ne? Dojemanje, pa ta nenehen pritisk, ne? Da je, zdaj, če gledaš evolucijsko gledano, je bilo v osnovi bolj kot ne upravljanje z lastno energijo. S tem smo se evolucijsko ukvarjali, ko še ni bilo tehnologije ali pa takega sistema, kakor ga imamo danes, ne. In pa si skozi moral biti povezan s svojo interocepcijo, ne. In nisi to gruntu, ob 2 moram nujno to, ob 4 to, ob 6 tisto, ob 8 uno. Ni bilo tega časovnega pritiska, ampak je bilo, jaz imam še, ne vem, karikiram spet racionalno, imam 70% energije v sebi, kaj lahko še danes naredim, da nam na nula, ne, ker bom rabil še počivati, pa ne umreti, ne, v tem kontekstu. Tako da, in si bolj grunto, danes lahko še to postorim, pa moram pa nujno se useti, počivati, na izi biti drug del dneva, ne, je bilo bolj to, ker ni bilo to kobilja zunaj, si moral veliko bolj biti povezan s svojim notranjim svetom in si na nek način tudi moral biti bolj srečen, ne, ali pa si rabil iskati ta mir, ker če tega miru nisi najdel, pa s tem tudi neke sreče, vse te je bilo hiter konc, ne. Bravo, Zdaj pa čist barantamo z ne več, obilja imaš dost, ne, se tudi, če si na nuli, boš pa spil Red Bull, pa 3 kave, pa scrollu po telefonu, dobil malo dopamina in boost boš dobil, vsaj kratkoročen, in pa boš pa ob 2 tam, ob 4 tam, ob 6 tam, ob 8 zrihtu, tuf. Tempo, ne, in naslednji dan spet, ne, pa naslednji dan spet, pa počas vedno bolj zgubljamo stik s telesom, vedno bolj smo samo še v glavi, v pritisku, v kaj še moram, kaj je še tist, in mislim, da je vsaj jaz kot čutim ta pobeg v glavo, pa konstantno biti v tej iluziji, recimo relativnosti časa, ker glava pač dojema čas čisto relativno, telo ga mora pa dojeti realno, ker pač je tukaj in zdaj, ne more biti nikjer drugje, kakor tukaj. In mislim, da imamo tukaj ta konflikt, da smo preveč v glavi, preveč v prihodnosti, preveč pod nekim časovnim pritiskom in premalokrat si vzamemo čas za parasimpatikus, za to, da se pomaknemo 2 koraka nazaj, naredimo eno dihalno vajo za začetek, ne vem, sam ležiš 10 minut, opazuješ svoje občutke, da se učimo, kako procesuirati to, kar se nam je skozi dan nabrali, ne, in da vemo, da če ne bomo redno sprocesuirali, se z nekom o tem tudi pogovarjali, da se bojo te občutki morali pa nekako izraziti, ne, na nek drug način, ker lahko gledamo sem razmišljal o tem vprašanju, zakaj toliko kroničnih bolečin, pa so dostikrat te kronične bolečine tudi na nek način gledane tako skozi neko negativnost, ali pa kot da to moje telo, kaj ga je bilo treba, ali pa
zdaj me telo hoče ustaviti ali pa ne vem, ne morem uspeti v tem pa v onem, kot da je, ne vem, telo zlobno, ne, zaradi tega, ker nas boli, a v bistvu lahko gledamo na kronične bolečine, pa tudi na, recimo, ko sem se pogovarjala o moji astmi, otroštvu, vsem tem, lahko gledamo na vse te stvari, kot na inteligenten odziv telesa, na ali nerealen naš ego, ko smo odrasli, ali pa na nerealen ali pa na toksičen vpliv okolja na naše telo. In v otroštvu ni bil kriv naš ego, je bilo naše okolje, čeprav spet ni metanje krivde, recimo, dostikrat pa lahko ostanemo v tej zameri ali pa sovraštvu do preteklosti, do staršev, ker pa, ko se malo z njimi pogovarjaš, kako so oni živeli v svojem otroštvu, pa v svoji preteklosti, ja, tudi oni so dobili nekje vse te programe in pač niso imeli kapacitet tega takrat spreminjati, tako da tudi tukaj je treba gledati s tem bolj razumskim delom, da je pomembno pogledati nazaj, pa videti, pa vse moje telo je bilo pametno, da je imelo astmo, alergijo, ker ni hotelo čutiti, koliko je bila mama slabo, koliko je bil oče slabo, koliko se nista zares notranje razumela, čeprav sta probala naven to nekako prikriti, zamaskirati. In da je pač moje telo se je v otroštvu inteligentno probalo na vsak način zapreti, zavarovati, da ta energija čim manj pride not, ali pa da čim manj moje energije pride ven, da ne bi še slučajno še kaj več konflikta povzročil. Ne. In pol odrasteš in pol se lahko na enak način tvoj ego začne obnašati do samega sebe, tako ker so je okolje do nas, ko smo bili otroci. In pol hitro zapadamo v ta isti program, da imamo neprimerne navade, ne, in se spravljamo spet v neko, sami sebe v neko toksičnost, ker smo na njo vajeni in nam telo z bolečinami se temu upira, ne, in nam govori, ne, da je nekaj drugega. Ali pa smo vajeni biti v toksičnem okolju, ker smo bili lahko v otroštvu velikokrat deležni toksičnega okolja in smo pač dojemamo toksično okolje, kakor pač riba dojema vodo, v kateri je, ali pa mi gravitacijo. Ne. Ja, nekaj normalnega pač za nas. Ja. Se na to zelo navadimo in pol nas telo pa nima iluzije, ne more ustvariti kakor glava. Lahko glava ima iluzijo, češ vse pri sosedu je pa še slabše, ali pa tam je pa tako. In ta iluzija pade, ko enkrat začneš spoznati, da telo tebi čisto resnico govori, da nekaj ni prav. In da imaš kronične bolečine, ali ker ti pretiravaš v nečem, ali si odvisen od nečesa, treba je iskreno tisti. In to iskreno, po mojem mnenju, jaz nisem znal biti iskren, nisem vedel, jaz sem mislil, da sem iskren. Ne. Zame je ta praksa notranja pa ravno to, da prideš do tega glasu iskrenosti, ko se že prej pogovarjal, da ga uglasiš, da je bolj močen, da lahko pol dejansko začneš, naredim vajo, sem malo boljš, pa naredim to pa to in sem takoj slabši. Ja, ker narediš 2 slabe stvari, si slabši. A ni logično, ne? In si to pol občutiš, ne? Ker če ne čutiš, da si slabim dejanjem naredil dejansko slabo, ker organizem ima 2 jezika, prijetno, neprijetno. To je v osnovi živčni sistem, ima 2, ali ti je prijetno, ali ti je neprijetno, ne? Zdaj, če ti nekaj narediš, kar te spravi v neprijetnost in to ni nekaj dolgoročno zdaj koristnega, nima nekega velikega pomena, ja, začni s tem, ne. Pa probi parkrat na dan manjkrat narediti to, kar te spravlja v neprijetnost, pa si pol spet že malo boljš, ne, ker ti to parkrat uspe. Pa vidiš, da si v nekem okolju, ki si ga prej dojemil za normalnega, ker ti je bil kaos normalen, pa začneš čutiti v sebi, zakaj se jaz pa zdaj neprijetno počutim v tem okolju, prej mi je bilo pa vseeno. In ta klik, ki ti naredi, vsaj te kliki so meni bili najbolj pomembni in to mislim, da tudi bi rad sporočil danes očitno tudi ljudem, da ko se ta klik zgodi, ko se ti lučka prižge, ta moment, prej sem bil prijetno, ko sem vajo delal, pa bil v gozdu, pa prišel, zdaj pa kle sem s temi ljudmi in mene duši, mene stiska. Zakaj? Ali sem jaz sam navajen biti v tem stisku, ko sem z ljudmi, ker sem moral biti skozi stisnjen, ker sem bil z ljudmi?
Pa pol pogledaš mogoče sam prvo vedno pri sebi, ok, da odpri, sprost, zadihi, ker imaš že z orodji že naučen, da se odpreš, da sprostiš, da imaš ta vpliv, da lahko svoje odzive živčnega sistema reguliraš, kar je tudi namen mojega učenja, regulacija tudi živčnega sistema. Ok, zdaj sem boljš. Zdaj, če si ti boljš, pa normalno teče stvar naprej, ok, samo moj obramben mehanizem je tak navajen tega krča, da pač se rabim zdaj s tem ukvarjati. Ali pa pride do tega, da se odpreš, pa čutiš, pa v bistvu me moti to, kako on z mano se pogovarja, ne? Pa da me kar ne spoštuje, pa da mi pove to, pa si tega jaz ne zaslužim, pa sem jaz kar tih. In sem tih, pa ne povem, pa pridem dam in vidim, koliko sem kle zakrčen, koliko me malo križ boli in spet nov aha moment. Če jaz ne povem svojega mnenja, tam, ki bi ga jasno kot odrasel moral povedati, postaviti mejo, reči, s tem se pa jaz ne strinjam. Saj ni nujno, da imam prav, ampak s tem se jaz ne strinjam, moje mnenje je pa takšno, ne. Če si jaz tega ne bom dovolil narediti, ja, pa me bo pa križ bolel, pa me bo vrat bolel, pa bo imel alergijo, pa Hashimoto, ker ta neizražena energija, ki ne pride ven skozi oči, skozi usta, skozi neko gibanje, ker izražanje čustev je tudi gibanje telesa. Če jaz s svojimi čustvi ne gibam, jih bom nazaj vklenil noter in ko ti vkleneš, zapreš par ventilov, da to ostane mnenje noter, pa bo ta energija se zgostila in bo začela skreirati neko vnetje, ne. In to je po moje, so glavni vzroki za kronične bolečine, ker se premalo čutimo, pa premalo imamo časa, da bi se začutili, ali pa imamo čas, pa si ga enostavno ne znamo vzeti in se je to dobro pa naučiti. In meni so te lastne osebne prakse, 20-minutne, polurne prakse na dan dale ravno to, da sem znal narediti razliko med prej in potem in da sem znal bolj iskreno, resnično začutiti, kdaj zadržim, kdaj ne povem, kdaj je v mojih obrambah problem, kdaj je dejansko v okoljih problem. To zavedanje se ti dejansko zelo poveča in pa lažje rešuješ tam, kjer se ustvari potencial, ne. In ko prideš v stik s potencialom, točno veš, ok, zdaj imam potencial, vkleje, kaj bom zdaj z njem naredil? Se pravi to zavedanje, čutenje je neka osnova in prek tega višjega zavedanja in čutenja te tudi telo in telesna intuicija vodijo v to, da si tudi bolj zaupaš in da vidiš, kdaj so tvoje navade, pa tvoji obrambni mehanizmi, kdaj je tvoj šimpanz tisti, ki sam v sebi škoduje ali pa celo drugim in se začneš bolj zavedati tega, ker tudi ko narediš nekaj slabega, bolj v telesu začutiš, da ti je neprijetno, pa da boli. In pol znaš zelo dobro povezati, to dejanje me spravi v, recimo, neprijetnost, v bolečino. Ali pa, če v tem odnosu sem, vidim, da ne povem mnenja, se v meni nabere velike energije, pridem domov in čutim naslednji dan, da je bolj zgoščeno, da je bolj neprijetno in da me zaradi tega lahko križ boli ali pa vrat, ne. In to praksa zelo pomaga razvozlati, ne, zakaj imam v sebi kronične težave, bolečine. Eno je že to, da si vzameš čas, ne, ker če si z mano v procesu, je pač osnova, da imamo vsaj 15-20 minut dnevno za sebe. Če nimamo toliko časa, pol pač, ne bo šlo, ne, težko si boš, lahko nekako blažimo, pa sem to tudi jasno povem, ok, pomagal bom, da ti bo lažje, sam tako ne bomo rešili vzroka, ne boš pač moral k meni veliko hoditi, da ti bo boljše, ne, in to iskreno povem, da ne pričakuje, da bomo s tem rešili problema. Če pa želimo res vzrok reševati, tle bomo rabili pa tudi odgovornost, ali pa bo oseba, ki z mano dela, rabila svojo odgovornost prijeti in če nimamo 20 minut na dan, kroničnih težav ne bomo mogli rešiti. To 100% ne. Saj, jaz imam tako prepričanje, lahko je trdno, ampak je tako izkušeno, no, iz prakse. Tako da, ja, praksa ti pa pomaga pridati bolj v stik in pa te tudi pelje praksa naprej v spremembe, no. Ful ti hvala za tole. Zdaj so res v fazi zaključovanja, očitno tudi naprave hoče to povedati. Jaz bi se pogovarjal cel dan, itak. Po tvojem mnenju, pojem moči
zdaj, kako ga ti vidiš zdaj, pa kako si ti videl Dobro vprašanje. moč včasih, pa lahko rečeš moč v telesu, moč v umu, moč nasplošno v življenju. Ja, ne gledam jo več toliko zunanje, kot kar notranje. Ne? Pa če gremo čisto mišično, je trebušna prepona. Koliko jo znamo začutiti, koliko jo znamo uporabiti in koliko se zavedamo, da je ta abdominalni pritisk skreiran skozi aktivacijo trebušne prepone. In da je tukaj notranja moč, ta prava moč, še prvo skriva v globini. Ne? In če mi ne znamo s prepono ustvariti primernega abdominalnega pritiska, realno ti lahko gradiš močne bicepse, ramena, ne vem, tudi noge, se bo pomagal, sam če ni iz jedra pod ta prave podpore za hrbtenico, pol bojo tudi vse te zunanje mišice in mišična masa bo enkrat popustila in pač temelji. Ne? Če ni temeljev, vse, kar gradiš pol na majave temelje, ni najboljš, saj ne dolgoročno. Tako da jaz osebno, čisto iz fizične perspektive, tudi vedno začnem z dihanjem, tudi v samem procesu urejanja recimo bolečin ali pa priprave recimo ljudi, pač neko telesno pripravo, prvo vedno preverimo, kakšno je dihanje. In tam začnemo. In tudi če gledamo, kaj je prepona, pripravim, da govorim. Če znamo iz prepone govoriti in ustvariti primeren podtlak pa nadtlak v pljučni votlini, bomo tudi, ko bomo komunicirali, veliko bolj komunicirali sebe. Ne? Če imam pa jaz kle ventil zaprt, pa kle ventil zaprt, pa bom pa govoril bolj kot ne iz uma in gre veliko potenciala v nič. Ne? Ker če sam z umom vplivaš na nekoga, je to, ne vem, 20% energije, če pa jaz vdihnem s prepono, pa povem iz tukaj not, ja pa vplivam recimo z 100% sebe, ne? Dam sebe v eter in pa bo tudi moj vpliv na nekoga, bo nekoga bolj, bo prišel bližje, ne, do srca, kakor če samo iz zgodbe ali pa iz glave delujemo. No? Tako da že komunikacijsko, ker komunikacija je pa nekaj najbolj pomembnega pri človeku, kar je razvil in kar nas dela človeške, ne, da naj bi se znali skozi komunikacijo tudi stvari zmeniti, pa najdeti nek kompromis, da gremo pa lažje naprej v nekem lepšem stanju. Tako da jaz bi rekel, prava notranja moč je povezana s trebušno prepono in koliko znamo iz sebe, iznoter, iskreno, pristno, pa še zmeraj spoštljivo skomunicirati svoje notranje stvari. Dokler bi mogoče začel, pa bi pa začel pa navzven graditi še drugo moč, je pa fizična moč. Eno, kar bi predlagal vsem, je hoja. Čisto osnov, da gremo redno na nek sprehod. Pa to, ker sem bil star 20 let, ker mi je en rekel, dihi pa na sprehod, bi rekel, ja, ta ni normalen, ne. S tem ne boš nič naredil, to boš pač kaj en star dedek tam in to je to, ne. Sem dejansko, koliko ti da taka enostavna praksa, dihalne vaje, pa ne vem, sprehod po gozdu, ne vem, res ker to je ta spiralni, ne. Recimo, mene zelo zanimajo te fascije, pa biomehanika, kako smo prav po določenih linijah narejeni in bolj, ko se spoznavamo s temi linijami, bolj se lahko tudi učinkovito energetsko gibamo in bolj ta izolativna moč pri meni ne pride v poštev, no, da bi sam, ne vem, biceps delal, sam prsa delal, sam trapez delal, sam kvader delal. To me ne diši, no, imam bolj rad te biomehanične, fascialne pristope, kjer res želimo po določeni verigi delati v celem vzorcu. In pač imaš ali diagonalno linijo, spiralno linijo, bočno linijo, hrbtno linijo, trebušno linijo. In ta je povezana, te linije so povezane skozi celotno telo. In vedno gruntam, ko delam vaje za moč, da delam vaje, kjer zavzemajo in krepijo celotno verigo, ne. Ampak hoja je pa ena taka stvar, ker pa res ta spiralni vzorc, spiralni zasuk hrbtenice, ki je najbolj pomemben gibalni vzorc, zaradi tega je homo sapiens tukaj, kjer je, ne, se je razvil, predvsem zaradi dihanja s prepono, pa zaradi aerobnega procesa, ki ga prepona daja, pa zaradi hoje, spiralnega zasuka, bipedalnega gibanja. Tako da
cel nekak ta fizični aspekt moči je orientiran prvo zgraditi notranjo moč, komunikacijske veščine in pol graditi fizično, telesno zrelost skozi biomehanične pristope. To so pa pač različne vaje, od izpadnih takih, jaz vedno dodajam v gibe tudi rotacije, odklone, predklone, ker me ni pomembno, da se sam periferija giba, ampak mene najbolj zanima, kaj se v vsakem gibu, ki ga človek naredi, zgodi v središču. A se zgodi premik v bočnih linijah, a se zgodi premik v sprednjih linijah ali pa v hrbtnih linijah. Ker vidim, da je večina blokad nastaja ravno med medenico pa med vratom, a je tukaj upor, a je v preponi upor, a je v prsnem košu, rebrih upor in kaj izgubimo rotacijo zaradi tega, te zakrčenosti in pol dobiš, pa tudi hrbtenica se ne more rotirati v vse smeri, ne, če so te mišice preveč zategnjene. In sem opazil, če sem preveč statično delal na jačanju mišic, da postaneš preveč trd v hrbtenici in pol nisi fleksibilen, ne, nisi mobilen, pol vse gibe delaš zelo rigidno, trdo, tudi kad tečeš je zvok, tak trdo gibanje postane, ne, zaradi trdih mišic ali pa utrdelih mišic v središču trupa. Tako da jaz dajem tem mišicam največ pozornosti v mentorstvu, da se res sprostimo prvo v teh mišicah, da jih začutimo in da pol, ko gibamo, da res gibamo iz celega telesa, ker somatska logika je vedno ta, da želi organizem gibati iz centra proti periferiji. Samo če imamo pa center zablokiran, se center neha premikati in pol samo še periferija hoče premikati center in to se v sodobnem svetu, zdaj je skoraj da že pravilo, da je res preveč zavedanja na periferiji. Glava, roke, noge, s tem se gibamo, v bistvu to ni glaven vir energije, ne. Glaven vir energije je pa hrbtenica, je pa trup. In če imamo blokade energetske ali pa fizične blokade v tem kanalu hrbtenice, pa okoli v trupu, nehamo gibati tako, kot nam je narava dala, da se iz hrbtenice spiralno gibamo, ampak spiralo zablokiramo in pol sam še s periferijo uravnavamo svoje gibanje. Pa boli križ, ker so kompenzacije, ne, trpi križ, kolki, kolena, stopala, zapestja, se pravi, nepravilno se razporedijo sile skozi telo. Če pa mi spoznamo to jedro, pa se razbremenimo blokad in začnemo bolj fluidno se premikati v tem delu in iz jedra vzpostavimo gibanje proti periferiji, začne pa res naš center izvajati primarno gibanje, periferija pa sam še sledi tem vzgibu, ne. In potem gibanje ni več trdo, rigidno, ampak postane usklajeno, celovito, povezano in s tem tudi bolj lahkotno, ne. Lahko pol slišimo drugačen stik s tlemi, ko tečemo ali pa ko hodimo, drug občutek dvigovanja tudi, ne vem, nekih bolj kompleksnih vaj z medicinko, z rotacijami, začnemo čutiti, da res s celim telesom naredimo gib in da je vse skupaj povezano v jedru, ne. Tako da za moje pojme je to, ta celovitost, ta resničen gib, ki gre iz celega telesa, od stopal čez trup, da res celi naredimo nekaj, to je tista prava moč, sprav, lahko bi rekel celovitost. Čim je pa ločenost, čim pa ločujemo z vajami telo na različne dele, pa delamo izolativno, tukaj pa vidim, da nismo pol celoviti in pol ni primernega sodelovanja z različnimi deli telesa, te povezave se prekinejo, pa bi noga po svoje, pa trup po svoje, pa glava po svoje, tam se pa začnejo pa notranji konflikti ustvarjati, no, tako da ja, jaz nekako prek fascij, pa prek biomehanike gradim tisto fizično močno. Da upam, da ti je to področje, ali pa je tudi poslušalcem mogoče znano. Ne, lepo, všeč mi je, kako si se lotil pač te celovite razlage, pa marskomu si danes po mojem s tem pogovorom odprl oči, a ne? Ali pa odprl to globino razmišljanja pa čutenja
v svojem telesu, zakaj delujemo tako, kot delujemo, pa kje nastajajo v bistvu tiste težave, rigidnosti, vse napetosti in to, tako da ful ti hvala. Mislim, da bo treba narediti še sequel v prihodnosti, nadaljevanje, pa se še kakšne tematike še globje lotati. Pa bi te zdaj za finish, veš, kaj bi te še prosil, če nam zaupaš en svoj ljubi citat ali pa nek filozofski nastavek ali pa kakšno tako življenjsko napotilo, ki si ga tudi sam sebi kdaj poveš. Pa kje te lahko ljudje najdejo? Hej, daj mi moment, da zadiham, da malo razmislim, ja. Zdaj, recimo, moje vodilo, osnova, kar želim tudi sporočiti ljudem, da je res v praksi je moč ta prava. No. To mogoče še pred citatom, da tudi ta teorija ali pa ta pogovor, več znanja mentalnega nam danes več ne bo pomagal, ker mentalnega, racionalnega znanja, teorije je vedno več, pa tudi vedno bolj je dostopna. In teorija nam ne bo rešila dejansko ničesar dolgoročno, lahko nam pa pomaga zbrati, kaj je primerno mogoče za nas ali pa nas v neki pokliče. Sam, ko enkrat neko teorijo sprejmemo ali pa filozofijo, znanje in ga začutimo, to bi pa lahko bilo dobro za mene ali pa bi rad se poskusil probu, je pa pol praksa zame osebno tista edina, ki nas lahko pripelje od točke A pa ne vem, na točko B, nekam drugam. Ne. Tako da sam sem res praktik in uživam v praksah in tudi v športu sem užival in v vseh športih, v vseh raziskovanjih en del mene užival, čeprav en del mene je pa me spravil v stanje, v katerem na not nisem hotel biti. Družinski vzorec je bil pa očitno tak in tudi karma, katero sem jo še raziskujem, no, in jo razrešujem in je super tudi ta izkušnja. Ampak ja, gibanje in prakticiranje, če tega ne bi imel sebi, te mogoče tudi discipline in volje tudi, da ustrajaš v nečem in greš tako daleč, da pa lahko sploh rečeš, ta praksa pa res, ta košček mi je dala, pa ta košček mozaika, sem pa tam dubu, tukaj sem pa tega dubu. To prakticirati, ne sklepati, ne pa že v glavi delati si konstrukte, ampak prijeti prakso, ustrajati v njej nekaj časa in pa oluščati, to mi je pa dobro, to mi pa ni dobro in iti naprej. In pa te itak življenje pelje na novo stopničko in tam nekaj spoznaš, pa spet dobiš neko prakso in vsaj moja izkušnja je bila taka, če ne bi v vsaki tej točki se ustavil, sprakticiral, izkusil, pa tudi ne bi bilo primerne lekcije na koncu in tudi ne bi verjetno razreševal te zelo hude kronične težave, ki sem jih imel, tudi hernijo, pa skoliozo, pa take stvari. In danes, da tega nimam, pa da lahko gibam, da lahko živim, da lahko hčero mečem, da se lahko z družino gremo, pa uživamo, to je tisto res bilo vreden vsakega truda, ki sem ga na tej poti vložil. In edina stvar res je bila praksa, da mi je pomagala te koščke mozaika zgraditi do danes, dokler je pač mozaik sestavljen in sestavljen je dovolj dobro trenutno, da lahko živim brez kroničnih bolečin. Tako da zdaj je glih iz te razlage s temi mozaiki je prišel tudi mogoče quote, ki ga mogoče niti ne bom znal v angleščini dovolj dobro povedati, ker je res tako prletu. Sem ga bova probala še malo slovensko obdelati, ampak Bruce Lee ga je rekel, ker so ga glih danes omenil, pa me popravili, pa lahko tudi pogooglate, kako je prav, če ne bom čisto točen rekel, sem vem, da je na varianto learn something new, reject what is useless and add what is uniquely yours. Nekaj na to temo je bilo, ne. Se pravi, nauči se nekaj novega, to je recimo praksa, teorija, znanje. Ok, naučil sem se, prakticiram, zdaj pa znam nekaj novega, drugače telo premakniti, drugače vdihniti, drugače te pogledati, drugače se s tabo pogovarjati.
opusti nekaj, kar ti več Završi ne v bistvu pride. tisto, kar ne resonira s tabo, v bistvu, ne? Tako. Na tak način. Tako, ali ne rezonira, ali pač enostavno čutiš, da zaradi tega trpiš, sej pa niti ne moreš rezonirati. In Obdrž, kar je tvoje. Ne? tako, to opuščaš, ne, rejectaš, daš, razgradiš, rečeš, ne bom več tega in dodaš nekaj, kar je tvojega unikatnega, nekaj, kar pride iz duše, kar pol skozi proces poznaš. Lej, to sem pa jaz, ne, to pa jaz živim. In iz tega pol, recimo, izhajati naprej, in evo, to je nastal. Super. Ta krog sva sklenila, da sva prišla evo nazaj do tega, tako da ja. Super. Zdaj povej še, kje te lahko ljudje najdejo. Na spletni strani. Še kje Ja, v drugje? bistvu karim-movement.com. Se bomo dali vpis še Tako. kakšen link. Tam kliknejo, pa pač tam imam tudi programe, pa individualne pa delavnice, ki jih redno organiziram. Imam individualni skupinski pristop ali pa kombinacijo. Eni so bolj za skupine, eni bolj za individualno, določeni radi kombinirajo, tako da tam si lahko preberejo, pa če karkoli rabijo, me lahko kontaktirajo, tako da Tako dobro. to je to. Drugače me pa lahko najdejo večinoma na Rožniku v gozdu, kjer prakticiram skoraj vsak dan. To je res živeti. Meni je, recimo, česa se res sam zelo rad držim, da to, kar učim, res probam tudi živeti in z vzgledom nekako voditi tudi proces mentorstva. Pa to sem se sicer naučil skozi čas, pa skozi leta dela z ljudmi, da sem s časoma, od začetka sem bil ful preveč pameten, ne, pa govoril o tem, kar sam nisem še dosegel pa razrešil in to je bila napaka, ne, tako da se tudi vsem opravičujem, ker sem nekoč delal z njimi in tako sem začutil, da tudi to povem, da nisem čisto iz sebe izhajal, ampak bolj iz glave ali pa iz tega, kar sem druge videl, slišal. Zdaj se pa res zadnje čase zelo tega držim, da tisto, kar sem jaz res izkusil, začutil, o tem tudi povem. Ne? In to daješ naprej. Tako dajam naprej in za tem stojim. In tudi to povem, da je to moja izkušnja in da vsak posameznik rab prvo začutiti njegov mozaik, ne? Da ga sploh ima. In on je na tej poti in lahko da bo pri meni dobil samo en mozaik ali pa nobenega, lahko pa da bo pri meni dobil 6-7 koščkov mozaika. Ne? To pa vsak sam je na tej poti, tako kot tudi sam si, ne? Pa se zelo dobro to čuti, pa vidi. Tako da ja, vsak na koncu kreira sebe. Ne? Karim, najlepše ti hvala, obilo uspehov še naprej. Ostani taka svetla točka te človeške družbe še naprej, pa upam, da se še kaj ujameva. Zdaj za konec pa se veš, en športnom pozdrav. To sem pa že videl. Ja. Hvala tebi za vabilo. No? Bolj da delaš zdaj, kameri govori. Tako da, evo. Respekt.